predstavljena na začetku junija, bila prvi delovni osnutek, ki je bil predan 15. junija in v vsem tem času so potekali intenzivne usklajevanja. Na kratko omenjam, da govorimo predvsem o dveh bistvenih delih te strategije. Prvi del, kjer gre za opredelitev strateškosti in pa ciljne kapitalske strukture, to je del, kjer agencija prevzema sektorske politike ministrstva. In drugi del, ki je avtonomni del agencije, govorimo predvsem o postavljanju ključnih parametrov uspešnosti oziroma ciljnih parametrov uspešnosti do leta 2015. V tem delu agencija predvideva, da bi se v tem trenutku negativna donosnost državnih kapitalskih naložb morala povečati na 8% in dosegla nek normalni nivo, ki velja med razvitimi državami. Mislim, da ni nikakršnega razloga, da tudi slovenska podjetja ne bi dosegla nizke donosnosti. Mogoče samo za primerjavo povem, da je že zdaj donosnost kapitalskih naložb recimo francoske države, ki upravlja agencija APE, čez 10%. Donosnost norveškega sklada je čez 14%, čez nekje vmes je donosnost recimo švedskih kapitalskih naložb. Da ne govorimo recimo o donosnosti singapurskega sklada Tomase, ki dosega 18% v zadnjih mesecih. Tako da obstajajo pozitivni primeri, da se ta donosnost tudi pri državnih naložbah da doseči. Hvala lepa, prosim za vprašanje. Mislim, da Drava CRTV, najprej vprašanje, zanima me, če lahko pričakujemo, da bo do konca